Boštjan Videmšek, čestitke za novo knjigo Mir in vojna, izvori ključnih kriz našega časa. Za razliko od zajetnega romana Vojna in mir gre za, lahko rečemo, drobno knjižico, v kateri pa na, bi rekla, kar zelo pronicljiv, genialen način, na zelo razumljiv jezik približaš ključne krize današnjega časa, od tako kompleksnih, kot je bila vojna v Siriji, arabska pomlad, do seveda prakonflikta Bližnjega vzhoda med Izraelom in Palestino in aktualnega genocida v Gazi, pa tudi vojne v Ukrajini. Morda najprej, kakšna beseda prav v tem slogu pisanja, se pravi prepletanja aktualnih dejstev, osebnih poročanj z območij, je bila res prva ideja napisati knjigo za otroke? V osnovi je bila ideja napisati knjigo za mladostnike, a ne po domače za mularijo. To so se pogovarjala z urednikom in založnikom Samom Rugljem. Ampak že med pisanjem sem vedel, da si ne morem privoščiti ene stvari, a ne, to je podcenjevati katerega koli bralca na tem svetu. In sem se lotil nemudoma, koliko resno sem sposoben pisanja. Ne. Ob tem pa se nisem dovolil te ošabnosti, da bi verjel, da mora vsak vedeti vse približno to, kot jaz, oziroma na ta način. Ne? Torej je bilo nujno uvesti nek didaktičen pristop. Ob tem pa nisem hotel zgubiti ne svojega, ne vem, recimo žurnalističnega in načina pisanja in pogleda na svet na eni strani in na drugi strani tudi ne neke terenske osebne izkušnje. In v bistvu je to zelo hitro že po, ko sem pisal prvo poglavje, recimo postala tudi metodologija. No. Ideja, nemudoma sem si rekel, evo, najbolj kompleksne stvari, razumevanje tega sveta, moram tako ponastaviti, da bodo dostopne komorkoli, ki ga to vsaj malo zanima. To se mi zdi precej težka naloga, jaz mislim, da upam, da mi je to uspelo, to zato bodo pač bralci in bralke v naslednjih mesecih potrdili ali pa zavrljeni. Ključno se spustiti pri pisanju na tla, ne, in debalastizirati vsebine in še posebej v tem času, ko se treba res krvavo boriti za ugrabitev vse malo pozornosti. Vsekakor lahko potrdim, da ne gre za neko didaktično branje, ampak prej precej emocionalno. In ko smo pri emocijah in ker se pogovarjava v tednu otroka, največ spopadov je od konca druge svetovne vojne po svetu. Kdo misli na otroke? Mislim, da smo odraščali v svetu, ko je bila smrt otroka nek, ali pa ubijanje otrok neke vrste tabu. A ne? Tudi imeli smo nek odnos, vsaj naša generacija, no, plus minus, do sveta, ki je bil veliko bolj etičen, na nek način kolektiven. Ne? Vzgojene smo imeli neke vrednote, ki so malo drugačne od vrednot sveta, v katerem živimo. In recimo v Gazi, ja, seveda, otroci so največje žrtve v zadnjem letu dni, 40% ubitih so otroci, a ne smemo pozabiti, da je 17.000 otrok ostalo brez staršev, ne, tudi osirotelost in tako naprej, strahovit problem. In ne samo to, ob vojnah, ki so veliko bolj zastopane, se dogajajo tudi druge vojne, recimo vojna v Sudanu, državljanska vojna, ki je že postala tudi vojna otrok, ne, recimo vojna v Demokratični republiki Kongo, ki, predvsem na njenem vzhodnem delu, ki se nikoli ni zares končala že od prvega dneva, vojna otrok, otrok vojakov, ne, in svet okoli nas se je tako zelo spremenil, da, kako bi rekel, alamutovsko, nič več ni sveto, ne, vse je dovoljeno in ko prestopiš to točko, je dejansko tako in ta svet poseblja predsednik izraelske vlade Benjamin Netanjahu, ne, ki mu je, ne zaradi tega, ker je on tak, kot je, ampak zaradi okoliščin, v katere se svet sam sebe z številnimi pospeški pripeljal, recimo ob prelomu tisočletja in tudi s pomočjo komunikacijskih tehnologij, poseblja svet, kakršen je. Mislim, da Benjamin Netanjahu in njegova politika tisto, kar predstavlja tudi prihodnost sveta. Če se na nek način se zdi, ko človek preleti poglavja tvoje knjige, kot da morda podnebne spremembe, podnebna kriza nekoliko izstopa iz teh poglavij o vojnah, ampak kot praviš, gre pri podnebni krizi za ključno fronto ne le človeštva. Ko sem prebrala to poglavje, ko sem prebrala celota, mi je jasno, zakaj to poglavje sodi k vojnam, pravzaprav tega časa. Ampak za poslušalce, na kakšen način se podnebne spremembe lahko sploh odražajo skozi to tanko mejo med mirom in vojno? Tako da iz miru ali pa sorazmernega miru določeno družbo, geografijo porinejo preko roba vojne in to nepovratno. Ne?
recimo regija Sahel, ki je ena najbolj vročih, suhih in posledično zdaj v času podnebnih sprememb tudi najbolj nestabilnih regij, je najbolj po mojem kritičen in kliničen primer tega, kako podnebne spremembe vplivajo na mer, ki preraste vojno. Začenši z Darfurjem, to je bila prva vojna, ki sem v resnici pokrival med leti 2004 naprej, ko mi je bilo popolnoma jasno, da ne moram razmišljati samo geopolitično ali pa, ne vem, ideološko v kontekstu konfliktov, ampak v kontekstu podnebnih sprememb, podnebne katastrofe. Ne? In recimo vojna v Siriji smo ves čas poskušali analizirati v svoji radikalni kompleksnosti. V analizah se je večkrat pozabilo desetletno obdobje silovite desetletne suše, ki po mojem mnenju bila ključna za groze, za grozo, ki je v Siriji sledila in se še ni končala. V tistem obdobju pred arabsko pomladjo, recimo pred letom 2011, začetku leta 2012, ko je v Siriji vse skupaj počlo, se je milijone in milijone ljudi iz podeželja opustošenega podnebno, klimatsko, celostno opustošenega okolja preselilo iz podeželja v mesta. Sirija je bila v bistvu na neki ravni urbana vojna. Alepo, Damask, Hama, Homs in ostala mesta so v bistvu v kratkem obdobju z krčečo se geografijo in raztočo demografijo postala tapirane bombe, ki so potrebile samo še en puš, da dokončno eksplodirajo. Takih krajev je v tem trenutku po svetu ne broj. Predvidevam, oziroma zdaj se pogovarjava pred tvojim prvim pogovorom o tej knjigi, predvidevam, da bo veliko ljudi, tudi veliko pozitivnih odzivov na knjigo sem že zasledila, glede na uvodno poglavje postati oziroma ostati novinar in tudi zaključek o tem, kako ohraniti upanje. V tem zaključku se dotakneš tudi tega, kaj lahko pravzaprav posamezniki storimo za spremembe. Zapišeš pa tudi, vedeti moramo, zakaj je prišlo do vojn. Vedeti moramo, kdo je odgovoren za nje. Boštjan, to so težke vednosti. Zakaj moramo to vedeti? Če ne prepoznavaš simptomov bolezni, ne moreš zdraviti. Ne? V bistvu se mi zdi, da je naša absolutna odgovornost narediti vse, da si nadovoljimo, da svet dojemamo in da se z njim delujemo z refleksi. Ne? Vedeti je refleksija. To pomeni, da to je v resnici enormna agresivna možnost samomejevanja, ne igranje na prvo žogo in zmožnost tega, da vsako stvar lahko premisliš. Zato je pa potrebno, preden govoriš, brati in še preden govoriš, misliti. Boštjan, srečno tebi na vseh tvojih poteh. Upam, da ostaneš novinar. Hvala za ta kratek pogovor. Hvala.